drage gledalke, gledalci, navijačice, navijači Mure, teden je okoli, mi smo ponovno tukaj, ponovno v pogledu z tribune, danes nekoliko bolj okrnjeni zasedbi in tudi prvič bolj v slovenskem jeziku. Danes je z nami Aleksandar Bošković, sin nekdanjega nogometaša Mure, Boška Boškovića, o tem bo govora več, o tem bo govora več tudi kasneje. Tako kot je navada, bomo najprej pogledali rezultate, ki so bili doseženi ta konec tedna. Če gremo po vrsti, Jadran Dekani, Nafta, 0-1, zmaga Nafte, ki je dosegla že 7. zaporedno zmago, potem Roltek, Dob, Rogaška, 3-1, 4. zaporedna zmaga Doba, ravno Dob in Nafta se bosta udarila v prihodnjem krogu. Bravo Ilirija, 4-0, ljubljanski derbi je pripadel Bravo. Potem Krka, Kalce, Radomlje, 2-1 za Krko, še en rezultat, ki gre na roko Murašem. Potem Tabor Sežana, Fužina, 1-0 za Sežano. Tukaj na Fazaneriji zmaga Mure z 1-0, teže od pričakovanj, vendar pomembne so 3 točke. Brežice, Drava, Ptuj, 1-3 in Brda, Farmtek, Bržej, 4-3. Mura je zmago ohranila 6 točk prednosti pred prvim zasledovalcem, torej pred Nafto. Pa nam pove, Aleksandar, za začetek, kako si ti videl včerajšnjo tekmo tukaj na Fazaneriji? Ja, tekma je bila tako še kar težka. Oni so se ful zaprli, kot ponovadi skoraj vse ekipe, ki pridejo sem k nam. Vsi se ustrašijo, tako je malo Mure, pa so bolj napaljeni na nas, tako je vsaka tekma je dosti težja. In kaj, mi smo držali svojo igro do konca, delali smo vse to, kar nam je trener povedal. In na koncu smo tudi uspeli dobiti te 3 točke. Tudi če bi bilo pomembno, zelo pomembno, vsaka tekma je pomembna, ne smemo popustiti nobene tekme. Včeraj ste bili veliko v stiku žogo tudi branilci, glede na tako igro, kot jo igra Zarica, ko se ekipe zaprejo, ste tudi branilci tisti, ki veliko krat gradite igro. Ti takšen slog igre odgovarja? Ja, meni zelo to odgovarja, zdaj, ker lahko prijem tudi jaz malo v igro, ker moramo stati dosti više, zato da bi lahko naredili večje količine igralcev. Višek se pravi? Višek, ja, v igri. Pa, to dobro. Se pravi, rad uživaš v gradnji igre, te podaje. Veliko krat smo videli, da tudi poizkusaš s tistimi podajami v stilu nekaterih italijanskih branilcev, preskok igra na napadalca. Si se tega morda naučil v Italiji? Ja, to smo delali še kar tudi v Italiji. To, da prenesi strani z leve na desno, da spremeniš, kako oni delajo velik bunker, se vsi postavijo na eno stran in ponavadi ostane na drugi strani cela luknja, pa moraš kakšenkrat to izpremeniti stran. Za sabo imaš 2 leti v Primaveri od Inezeja. Kako bi opisal tisti čas? Kaj si se tam naučil? Tam je bilo res super, mi je bilo. Dosti trenerjev smo imeli, dosti pomočnikov. Tako, dosti se dobro delalo. Bili so ful resni, imeli smo dosti pripomočkov vsega. In tako, dosti sem se naučil, ful so nas naučili tudi v fazi obrambe. Italijani so ponovili v tem malo bolj. Bolj znani so. Ja, bolj znani so v fazi obrambe, taktične. In to so nas ful učili, vsak drugi trening smo imeli skoraj samo obramba. In zelo dosti sem se naučil v tistih letih. Ko so se prej pogovarjali, si dejal, da si bil v Triestini, takrat, ko je ta igrala še v Serije B. Kako to, da ti na to ni uspelo ostati tam, oziroma zakaj se odločil za Primavero Udinese? Zato, ker je Udinese Serije A ligaš ali so bili kakšne druge stvari po strani? Ko sem bil v Triestini, sem bil 2 leti, vse je bilo dobro, še bi ostal. Samo v tistem času je Triestina lih finančno razpadla in se je spustila nižje, pa so se rabo vrniti v Koper. Če sem bil na počitnicah, so me poklicali moji starši in so mi rekli, da me hočejo na pogovor, da pridem v Udinese, to je bilo nekaj neurednih.
si imel kdaj priložnost morda trenirati s prvo ekipo oziroma si imel kakšen stik, kontakt s prvo ekipo Udinezeja? Sem imel, odigral tudi par tako prijateljskih tekem in to, tako med sabo in to. Kakšenkrat sem tudi treniral z njimi, igral sem tudi z Dinatalejem. Enkrat, to pa je res nekaj neverjetnega, kar on lahko naredi. Kakšen je torej igralec Dinatale? Kaj je tebi kot še sedaj zelo mlademu igralcu, že star si šele 21 let, pomenilo igrati dejansko eni legendi italijanskega nogometa? To je bilo res nekaj neverjetnega in to ful zanimivo je bilo, zato ker on je odigraval te podaje brez pogleda. Gledal je na levo, pa dal na desno, pa tako da se je zabaval z žogo. Kako je z temi starejšimi igralci s prve ekipo? So vam mlajšim tudi delili kakšne nasvete ali niste bili toliko v kontaktu? Ali pa zgolj trening? Bolj manj imeli smo posebej treninge večinoma, razen ko so tako potrebovali kakšnega igralca, so se sposobni od nas. Ko smo bili pri njih, so nas kar motivirali, pomagali, želeli so nas dvigniti. Za teboj so torej kljub 21 letom že precej izkušen imaš z Italijo, igral si v dveh ali treh četrto ligaših, če se ne motim. Kakšen je način igre tam? Je kvaliteta primerljiva naprimer z drugo slovensko ligo ali je vseeno nekoliko slabša ali morda celo boljša? Druga in tretja, nekje vmes. Imajo še nekaj par ekip, ful dobri, ki bi lahko bili med prvi in drugi. In pa imaš te ekipe, ki bi lahko bili tako, tudi v tretji ligi ali prav. Torej, nekje vmes druge in tretje slovenske, bi lahko rekli, da je. Kako ti je všeč Italija? Kako si se navadil na njihovo kulturo, hrano, vse te stvari? Ti je Italija blizu? Ja, zelo mi je blizu. Zelo podobne stvari imajo pri nas, ni ful velike razlike, edino dosti pašte se je. To je značilno. Glavna jed vsak dan, malo preveč mogoče tudi. Se ti bo ravno nepoznanje, da bi... Ja, dobro za športnika, pašta je zelo dobra, z treningom večinoma se je samo to, ker je za športnika še posebej profesionalne in to je zelo pomembno, da viš, da je... Uhidati še. Kako je bilo s tem igranjem v Italiji? Si imel priložnost tam napredovati ali je enostavno potem tisti preskok za tako mladega igralca veliko težje narediti? Dobro. Tam sem imel zelo dobro, zato ker smo imeli v četrti ligi, imajo, da štiri mlajši morajo obvezno igrati. In to je bilo dobro za me, da sem lahko non stop igral in da sem rastil s tem. Je pa res, da je dosti težje tam malo priti tako preskočiti gor, ker je toliko ekip, Italija imajo razdeljeno na 7 delov in na vsakem delu po 20 ekip. Torej, zelo težko, da te zapazijo in to. Kaj sem hotel, naslednja stvar, rojen si v Murski Soboti. Ja. Si bil že kdaj prej v Murski Soboti ali dejansko sedaj spoznavaš svoje rojstno mesto? Rodil sem se tle, to je res, bil sem samo 2 meseca tle, torej prej mojih 5 mesecev mojega življenja sem bil v Murski, potem pa sem šel začetkom. Smo potovali skoraj po celem svetu, bili smo v Nemčiji, Portugalu, tako povsod. Imel sem zanimivo življenje, non-stop na potovanju, pa moj oče je zelo dobro karijera naredil. Pravno to sem te hotel vprašati, je bilo pri tem, kaj je pri kontaktih z Muro, kako je posploh prišlo do njih, povej nam, je imel tudi oče prste vmes ali... Ne, ni imel nobene pomoči moje oče. Je pa želel, da bi prišel sem, zakor Mura je res eden boljših klubov v Sloveniji. In še posebej je rekel, da
zato ker ima Mura, nima skoraj noben klub v njegovi karieri, pa zato za naše navijače, Black Gringose, da to je nekaj neverjetnega, še posebej, ko je poln stadion, da to so ko 12. igralec na tekmi. Rekel si, da ste veliko potovali. Katero od mest je bilo najbolj všeč takrat, ko si se selil z očetom, oziroma ali si bil takrat še premlad, da bi dojemal vse te stvari? Malo bil, da bi lahko dojemal vse to. Nekje pri 5-6 letih smo se ustavili v polovizoli, torej ni, da se prav dosti spomnim. Sta se z očetom tudi kasneje, še preden si pač zdaj prišel v Mursko Soboto, a sta se kdaj pogovarjala v Muri, je kdaj debata med vama prišla tudi na Muro? Je, seveda, da je prišla, še posebej za navijače, je rekel, da je to bilo nekaj neverjetnega, da si moram prav to občutiti, da vidiš, kako je to. Da celo mesto živi prav za ta nogomet. Ravno to sem te pohotel vprašati. Ali zaradi tega občutite igralci morda tudi kakšen pozitiven pritisk oziroma pritisk glede na to, da je Murska Sobota nogometno mesto in da vsi dihajo z Muro? Je zato lažje igrati, teže igrati? Kako igralci to sprejemate? Jaz za mene lahko povem, da je to meni dober vtis. Mislim, ful pomaga na tekmah. Prav rad vidim, da je da imaš tako navijače, ki navijajo zelo dosti zate. Meni to ful pomaga in vsako tekmo, ko je vedno večji navijačev, vedno boljše se počutim. Prave norišnice bi lahko dejali, še nisi doživel. To mi je tudi moj oče rekel. Pripravljen v nadaljevanju prvenstva, gostujejo tukaj kar nekaj zanimivih ekip, sploh Nafta je ena takšnih, ko bo stadion tukaj verjetno še dodatno poln. Pa če se vrneva še malo nazaj, kdaj je prišlo do kontaktov med tabo in klubom? Eno 2-3 tedna preden se začeli priprave in tako. Se je moj menedžer rekel s klubom in tako smo se dogovorili, da bom prišel na probo, pa pol, da bomo vedeli, kaj bomo. Ja, če se ne motim, sem to tudi sam nekajkrat videl, pa je takrat še ni bilo jasno, če prideš ali ne prideš, ampak očitno si s svojim delom prepričal tako vse v klubu kot Anteja Šimundžo. Postal se namreč kar standardni član prve enajsterice. Ja, dobro, jaz se delam vsako tekmo to, kar rabim. Dan vedno vse od sebe, pa tu je trener, da se odloči, če bom jaz šel igrati ali ne. Jaz spoštujem vse njegove odločitve, ampak jaz se trudim, pa to se splača. Kako je sedaj življenje v Murski Soboti? Si se že navadil na ta utrip Prekmurja? Kakšno se ti zdi mesto tako, če gledamo izven teh nogometnih okvirjev? Ma, zelo redno je mesto. Vsi nas imajo radi zaraj nogometa in zelo prav všeč mi biti tve. Se počutim kot doma. Vse v bistvu si doma, ne? Ja, v bistvu sem doma. Si tukaj sama ali te spremlja punca? Kako je s tem? Jaz sem punco in živim v Italiji. Zadnje leto, ko sem bil v Italiji, ampak ona se vozi. 3 dni je tle, 3 dni je domov in tako torejona z mano tle. Veliko krat je na tekmah spremljal oče. Ne vem, če sem ga na Fazaneriji sedaj že videl ali ne, to mi ti povej. Na Fazaneriji še ni bil do zdaj, ampak na teh bližjih tekmah je bil vseh, pa na televiziji vedno gleda, na prenosih od Mure vedno gleda, vsako tekmo spremlja. Je zelo zadovoljen, da mi je uspelo priti sem, da igram tako, kot igram. Sta se kaj pogovarjala, pride tudi on kdaj v bližnji prihodnosti na obisk sem na mestu zločina? Sigurno bo moral priti, pogledati sem še posebej, ko bo cel stadion poln, ko me čakam, da se bo to zgodilo.
To je to, povej mi, kaj bi na primer v svoji igri, katere misliš, da so tvoje pomanjkljivosti, kaj bi sam rad še spremenil v svoji igri? Vedno se lahko poboljša v vseh stvareh, nikoli ne smeš nehati rasti v nogometu. Ful poslušam tudi trenerja, kaj mi daje inpute in tako. Pa sigurno malo tako faze igre bi lahko malo kakšne stvari malo poboljšal in tako, ko imam žogo v sebi, ma gre vedno boljše od začetka, se dosti bolj pozna. Še posebej zato, ker ekipa ful pomaga vsem, tudi na obrambi in je dosti lažje vse delati. Imamo tudi vprašanje kolega Jaka Malčec, ki je ponavadi tukaj z mano, ga zanima, če si Muro slučajno, čisto naključno v prejšnjih letih, že kdaj prej spremljal kakšno tekmo ali je bilo samo tisto, kar ste se pogovarjali z očetom? Večina je bila tisto, kar smo se pogovarjali samo z očetom, ker sem bil tudi na vstop v Italiji, pa sem gledal bolj italijanski del kot pa... Če se dotaknemo italijanskega dela, kdo je tvoja najljubša ekipa? Oziroma, imaš kakšnega vzornika, če te še tako vprašam? Vsi pomalo. Najboljši klub mi je Juventus. Vsi pomalo so mi dobri vzorniki, so mi bolj moči. Naslednje vprašanje, na katerega lahko odgovoriva, koliko golov si že zadel pri Muri, vem, da si trenutno pri številki 1 proti Veržeju je bilo, če se ne motim, pri zmagi 6-2, si pa v Italiji tudi nekajkrat zadel, ja. Ponavadi z glavo, če se ja, ne motim. Ja, večina je bilo na kornerih, na prekinitvah, v Italiji sem zadel 3-4 zadetke, kot mlajši igralec. Torej, če počasi zaključiva tole najino današnje druženje, soigralci te bodo počasi že čakali, povej nam, čaka vas Fužinar, v nedeljo torej Fužinar. Že včeraj, ko sem se po tekmi pogovarjal z Andejem, je sam dejal, so nekako morda prišla do zaključka, da bi Fužinar znal igrati podobno kot Zarica. Da se bodo postavili, verjetno boš spet moral biti veliko bolj prisoten v sami igri. Ja, večina ekip se bo tako postavila proti nam, še posebej, ko igramo tle doma. Mi pa bomo delali naše delo, bomo nadaljevali s to našo igro, ki jo igramo in probali dobiti vse tri točke, kot vsako tekmo, da pridemo do končnega našega cilja, da pridemo v prvo ligo. Če za trenutek greva še malce nazaj, Mura je sedaj na treh tekmah dosega dejansko tri težko prigarane zmage v Sežani in v Dravi in sedaj. Kako pomembno je to za vas igralce, za samo motivacijo oziroma verjetno vam tudi na samo zavest dobro vpliva sedaj, ko veste, da se dejansko lahko rešujete iz različnih škripcev. Ne? V Sežani je bila ena situacija, je bil tisti penal, obranjen, na Ptuju ste dvakrat zaostajali, zdaj ste zadeli skoraj da v izdihljajih tekme, verjetno je to za igralce zelo pomembno. Ja, to je za igralce zelo pomembno, zato ker nas malo dvigne in tako. Drugače mi vedno držimo to našo igro in se držimo na svetu našega trenerja Anteja in kaže in te zmage, ki smo dobili, so res zelo pomembne. Niso bile lahke zmage, ampak zmaga je vedno zmaga. Tri točke so tri točke. Tri točke so tri točke. Verjetno proti Fužinarju isto napadati tri točke, ni druge. Ni druge. Mura drugače ne zna letos. Ne zna drugače. Dobro, to bi bilo to za danes. Za konec bi te še prosil, da še poveš kaj našim gledalcem, kaj bi jih prosil oziroma kaj jim imaš zapovedati. To je tvoje in potem počasi zaključiva. Ja, želim vam povedati, da začnete hoditi še več na gledati naše tekme in da nam pomagate na vsaki tekmi, tako kot ste do zdaj.
in da nas dvigujete in da boste naš 12. igralec na vsaki tekmi. To je za danes to. Mi se vidimo ponovno čez teden dni. Takrat bo verjetno v naši oddaji gostoval prvi strelec lige Luka Bobičanec. Aleksander, tebi pa hvala, ker si se mi danes pridružil in srečno in dobre igre še naprej. Hvala vam.